Čau ekipa, po dolgem času končno nekaj za Xiaomi fane. Xiaomi 17 Ultra. Naprava, kabel, navodila za uporabo, trda zaščita. Že na prvi pogled je tale barva izjemno zanimiva. Poglejte, tale shining moment. Pak pustimo ta moment. Adut je definitivno tale kamera, novi 200 megapikselni enopalčni Leica senzor z LQ-FIC novim sistemom. Po dnevi brutalna fotografija, po noči vsi detajli se vidijo. Kar se tiče glavnega senzora, definitivno Xiaomi tu ni šparo. Od spredi te čaka 50 megapikselna kamera, pod pokrovom se skriva Snapdragon 8 Elite 5. generacije. Celotno napravo napaja pa 6000 mAh baterija. Letos je Xiaomi s to napravo šel all in. No, ekipa, napišite v komentarju od spodaj, ko se vam zdi ta novi bleščeči dizajn. Ali je to tebi cool, ali je malce too much. Lahko pa pustiš like od spodaj, se naročiš na kanal, me podpreš v delu. Kmalu pa sledijo nove recenzije in se vidimo. Čau!